Večinoma organizator festivalov, oziroma moja teorija, redko delajo neposredno z artisti, pač pa je večkrat tukaj posredi nekdo, s katerim so bodi si delali že prej, se pravi, da že ima neke izkušnje, se pravi, oseba, ki jih zaupajo, ki lahko pripelje nek program noter, ki bo šel skozi. Ne? Zato je pa ključna zadeva ta, zakaj agentov v Sloveniji ni, zaradi tega, ker jasno naš trg ni razvit do te mere, da bi ti ljudje imeli od česa živeti. To mi problem. Meni razmišlja o tem, da agent je nekdo, ki mora imeti zagotovljene neke eksistenčne pogoje, ki niso stvar nujno ministrstva za kulturo neposredno, se pravi, mora imeti nek bazen možnosti, znotraj katerih operira. In veliko krat, vsaj v mednarodnem prostoru, se mi zdi, da je založba tista, ki močna založba z izdelanim distribucijskim, promocijskim programom, tista, ki pripelje stvar do te točke, da potem agent vidi, aha, to je pravi trenutek, da nekaj tazga pograbi in pelje naprej. Se jaz poznam te zgodbe, ne tudi iz, pač iz drugega zgodnega kota, kot z festivala. Ja, jaz sem 11 let, oziroma letos bo 12 leto, delam program festivala Radovljica in dobivam zelo veliko ponudb. Tudi CD-je mi ljudje pošiljajo, ali pa mi jih dajo, ali pa kakorkoli. No, daj poveš iz te perspektive mogoče. Ja, ja, to je zanimivo. Jaz dobivam tudi seveda veliko od agencij, ampak tudi veliko od... jaz sem malo drugačen, jaz sem malo poseben, jaz nekaj funkcioniram drugače kot druge festivale. To lahko potrdim, sploh na takih, pa ne samo na levih, v bistvu na zelo velike tega iz tujine slišem, a ne tudi od teh agentov, ki jih poznam, ki delajo za te ansamble, v katerih jaz sodelujem. Recimo, da so oni, a ne, da v bistvu je agent odločen, da v bistvu zaupa, a ne, tisti organizator agentu, mu agent reče, ja, zdaj imam pa tole, a ne, en drug ansambl pač, in on pač to pač kupi od njega, ne, tako kot da gremo v trgovino pa reče, pa reče federacija, a vece, kaj se dobil, a ne, to je priporočeno. Ampak jaz delam drugače, zdaj sam delam drugače, jaz pač točno vem, kaj bi rad, a ne, in potem je pač eni hočejo prek agencije, eni hočejo sami, a ne, to je tako zelo odvisno. Imam pa jaz eno drugače idejo, za kako bi lahko to funkcioniralo, ne, ker si rekel, da agenti ne težko preživijo, ne, jaz tudi mislim, da bi težko preživelo v Sloveniji. Jaz sem tudi, že imam to izkušnjo, da sem nekateri, in sicer to skoraj veliko zame, a ne, kot organizatorja najbolje deluje, in nekako tudi bi bil nekako tako ideja, tako recimo zame kot glasbenika, če bi jaz naredil nekoga, ki bi tako rekoč zraven, torej za zraven, ne, da bi bil on nek, da bi sam ne, sedel v pisarni in to počel, ampak nekdo, ki bi tako malo pač tako popoldanski SP samo to počel in bi pač recimo predstavljal samo, ne vem, en ansambl ali pa to. To tudi obstaja, recimo, ne vem, sem že tudi kdaj dobil kakšne ponudbe od koga, ki sicer nima agencije, ne, ampak tako reče, jaz predstavljam ta ansambl, ampak ni on glasbenika, ne. In to se mi zdi recimo tako zelo bolj prepričljivo, kot pa ene agencije, ki imajo zdaj celo paleto ansamblo. Ne. Je jasno, da imajo seveda te agencije, imajo to prednost, da imajo te razvejene kontakte, ne. In da nekdo, ki sam tako organizira, ampak jaz, kako bi rekel, se mi zdi kot organizator, je to skoraj bolj prepričljivo, no? To, če so nekaj sami, ki rečejo, ne, da mi nekdo piše, jaz sem pa pač predstavljam ta pa ta ansambl, ne, in predlagam ansambl, ne, se mi zdi, da celo, ne vem, jaz bolj pogledam, kot če dobim te neke standardne, standardne predloge. Ja, to je ena stvar. Ja, ne vemo, ne, to so zdaj stvari, ki nekako niso čist urejene, ne vem, če je niko, koliko je niko, kaj govori. Mislim, eno, kar sem se jaz recimo iz to vrstnih debat ljudje naučil, da pravzaprav ni neke formule. Zelo veliko krat recimo dobimo tukaj udeležence, ki pridejo slišati to magično formulo. Se pravi, naredi zadevo tako in tukaj je. Se, jaz sem že tako bih lahko, če bi jih naštel, ne, jaz tako pač stvari mi je zelo jasno, ne, tisto, ki se nekaj ne predolgo že delati, se nekako odločiti za tisto, kar človeka pritegne, ne, to mislim, da smo že tukaj že slišali, in mislim, kar sam, ne, tisto, da čutiš nekaj, da bi to
področje. Zdaj nadaljuje, da je povedal, recimo, kam bi ti pripeljal to zgodbo, da si že začel, se pravi, ne predolgo študirati, med določeno željo, ja, da ne bom rekel, da bom rekel, ja, ja. Točke, ki pa vam ne lahko. Ja, in potem bi pa nekako mogoče najdel ne, nekoga, ki bi, torej, odvisno, ne, če imam jaz sam neke kontakte, se tam sicer začne, ampak jaz že dolg časa borim s tem, ne, to jaz mislim, da bi bilo na tist, kakor, kaj še narediti, ne. Torej, najti nekoga, ki mogoče ni agent s to polni, s polnim delovnim časom, ne, ampak nekdo, ki bi pač za nekaj urami, kaj pa vem, na teden, a ne, ja. Poskušal te kontakte, ker to se mi zdi pa najtežje, mislim tudi, ker sem prej festival, ne, če mi pa pišejo ljudi, jaz velikrat jaz sam pišem, torej, ko jaz nekaj vidim, slišim, zagledam, jaz potem iščem kontakta, ne, do nekoga, ampak tisti je pa v bistvu, najbolj se mi zdi tako, nekaj mal sočustujem, ne, ko mi pa glasbeniki sami pišejo in vidim, kako, ne, se eni se tako zelo trudijo, da je tako malo nonšalantno, ne, ampak tisti, ko pa začutim, da za vsako ceno, mislim, da bi tako radi, ne, in se sprašujem, kakšna je perspektiva, ne, če je zdaj na tak način, ne, da so tako odvisni od tega, da bi zaradi tega enega koncerta, sem jaz pa tako čutek, ne, zaradi tega enega koncerta se toliko angažirajo, pa mi pišejo ne vem kolikrat, ne, to se mi zdi tukaj se mi zdi, da je tako zelo težko, ne, in tudi, ne vem, vse taki ljudi mogoče tudi uspejo, ne, nekaj časa, ampak je v bistvu veliko lažje, če ni to tako zelo osebno, ne, če je nekdo... Če drugi mesec, če pišeš v tretji osebi, ja. Kar bi nekdo počel ta zunanji, a pa ti kot ja, sam sebi v prvi osebi. To je veliko boljše, nekaj, ja. Če pošle biografijo, pa vse pa tako, mislim, tako eden najboljših v ne vem kaj, ali, in zveni čudno, ne, če to sam pošlje. In tako da sem videl, ne, to je prisrčna alternativa, temu je nekdo, ja, jaz sem ta pa ta. Igral sem tam pa tam, no, sej mi je malo neprijetno pisati preveč o sebi. To sem že tudi dobil, a ne, tako dve vrstici pol pa, a ne, ah, sej nima smisla, a ne, tako, ne. V glavnem, ampak to je tudi malo. Ja, ja. Tako bi rekel, ni, ne, če je čist iskreno, ja. Da sem tak, v bistvu, tako zanimivo, jaz kaj prehajam z malo na drugih krogov muzike, lahko recimo povem, da pravzaprav se je večina teh ljudi, ki so kasneje postali profesionalni zastopniki, zasedki, izvajalci v obliki menedžera, agentov ali še kaj drugega, pravzaprav začela na ta način. Na? Spravi, ekipa mladcev je sestavila zasedbo, zdravljen je bil nekdo, ki je mu bilo vse skupaj fajn in je nekako rastel z njimi, nikoli ni bil del te ekipe kot glasbenik, ampak je pa po drugi strani imel priložnost razvijati določena znanja, ki pa niso bila neposredno povezana z izvajanjem, spravi z ustvarjanjem, ampak so bila pa to ključna znanja, ki jih je cel ta konglomerat potreboval za to, da je danes prišel potem do neke točke. Ja, no, glede tega agenc, to bi zaključil, se mi zdi, tako ena ideja bi bila, ne, če so to, recimo, ker, recimo, ne vem, to, ne bom to zdaj rekel, seveda so in to se rabi tudi zelo profesionalno in tako naprej, ampak seveda je to lahko nekdo, ki je sicer tudi glasbenik, ne, recimo, jaz sem tako dolg časa govoril, pa se jaz nisem organizator, ne, s toh stvari, da organiziram čisto preveč, a ne, ampak se jaz ne počutim v tej koži zelo, bi rekel, a ne, kaj še le, da bi jaz pisal zdaj okrog mele ali pa pošiljal CD-je, ne, sam zase, ne, tako včasih, če se ženavno samo v sebi ponujem, da bi nekaj pišel, potem to naredim, ampak to zelo občasno, ne, sploh ne, da bi nekaj masovno pisal komorkoli, nisem nikoli počel, a ne, kar je mogoče zanimivo, ampak zato, ker je, ne vem, to se mi zdi naporno, to tudi veliko ljudi reče, ampak bi pa to skoraj lahko počel, mislim, si pa lahko predstavljam, če bi imel seveda neko afiniteto do tega, ne, sem že večkrat recimo opazil, da mi je recimo nekaj všeč nekdo, ne, in da ne funkcionira čisto tako najboljš kot vidim, ne, pa tudi ne zna se zmeniti za koncerte, ampak če bi bil, pa jaz rečem tako, no, če bi bil jaz menedžer, ne, pa bi, ne, pa bi z veseljem delal zate, ne, ampak pa bi moral tako, pa to, ne. Pa ne preveč igrat, ampak bi moral pol imeti v redu koncerte, ne, pa tako in jaz bi to zrihtal. Ne, tako v tem smislu,
Pa se mi zdi, da tle je nek potencial. Sigurno so ljudje, ki mogoče pa imajo neko afiniteto do tega, pa so mogoče glasbeniki, pa bi nekaj tega počela. Ne? Ker tisto, ne, kar sem prej rekel, da je recimo en za nek ansambel, ne, to potem seveda ne more od tega živeti. Ne? To je samo tako malo zdrav. So pa tudi ansambli, kjer to eden izmed ne, pač dela. Ne? Tudi to obsaja. Eni se ukvarja s financami, eni se ukvarja s programi, eni se ukvarja s tem. Je pa tako, no, čist kot zanimivost povem, da jaz zelo malo dobivam ponudb iz Slovenije. Kot organizator. Kot organizator, ja. In tudi to niso, recimo, tudi velikrat te ponudbe, vse so čist zanimive. In jaz tudi ne rečem, Radovica ni festival, tako kot včasih piše, festival stare glasbe, tega jaz ne uporabljam. Izraza, ne, mi tudi bilo že marsikaj, kar ni stara glasba, ne? Ni pa to čist klasični mainstream, recimo temo. Ne? Pol sem nek repertoar, ki se sicer ne izvaja ali pa tako. No in meni pišejo pol nekaj bolj tako bolj mainstreamovski, recimo, če kdaj dobim kaj, ali je tako kakšen ta komani sestav, ali pa so kakšne zelo specialne stvari, ki bi pa moral tako zelo dolgo razmišljati, če bi mi ustrezal ne, kdaj v koncept, pa tako, ne. Pa tudi bi moral mogoče boljše poznati, kaj pravi, kaj bi kaj pomeni, da bi moral poslušati, ne, prav cel koncept po možnosti. Ampak tega je očitno premalo. Ne? In jaz tudi se recimo po eni strani, kako bi rekel, jadikujem nad tem, da je premalo koncertov po Sloveniji. Ne? Jaz recimo razmeroma tako dobro Radovljica, tam jaz tudi nekaj igram, ampak to ni zato, ker bi jaz, ampak čist zato, ker... Se spodobi, da? Ne, niti ne. To je bolj tako, ker dve stvari sta. Ena je taka, da so velikrat so projekti, ki se sicer ne bi zgodili, ne? In tudi nikoli, mislim, da so tako rekoč vse stvari, ki sem jaz igral, ne? Ali je bil sestavljen projekt prav za ansambel, spravo, da sem ga jaz sestavil, pa jaz nisem bil nikoli deglavni, ne? To je mogoče tako, mislim, da nikoli nisem sedel v spredje kot izvajalca. Ampak ali je to, ali so pa bili, ne vem, če je pa bilo nekaj, kar je pa že prej obstajalo, ne? So bile pa stvari, ki so pa recimo tako preko edinstvene, čist programsko, ne? Pa sem pa še enkrat ugotovil, da bi bilo to, a ne se pravi, ampak tisti en koncert na leto mi ne prinese, da vem kakšnega, še tako preko bogatstva in slave. Ampak imamo pa seveda ta cikl v Atriju ZLC, a ne, ta že osmo sezono zdaj, s Tomažem Sevškom to nekako organizirava. Tukaj malo škoda, da ni ansambel nekako nima neke jasne podobe. Se pravi, da je zasedba se več čas menjava glede na repertoar, vse to je bilo že planirano že od samega začetka. Sam zdaj je preveč tako malo random, ali izvajamo to, pa imamo neke ljudi, vzajamo drugo osobi, ne, seveda. Je to zanimivo, ne, za vse ljudi, ki hodijo na vse koncerte, je zanimivo, ker zmeri nekdo drug v spredi stoji, a ne, ampak po drugi strani pa ni je premajhen, mislim, jedro ansambla je premajhno, ker so samo midva. In zdaj pa tako mal ni čist idealno, ker v bistvu so te koncerti tukaj, bi se morali veliko več recimo, ponavljati, ne, po Sloveniji pa tudi v tujini. In se nekaj ponavlja, ampak zelo malo. Ne, to je čist premalo. In jaz se bojim še celo, ne, ker mislim, da sem jaz videl enkrat, nekaj je tako vprašanje, ne, če sam človek sam organizira koncerte. Meni se to zdi v redu. Mislim, da je Milko to poudaril nazadnje. In mi je tudi v veselje, ne, tudi potem človek ima neke stvari pod kontrolo, ker drugač nisem lahko si bolj svobodno izbere program, zdaj bomo pa to, a ne, recimo tle program za letošnjo sezono. In so res stvari, ki si nekako težko predstavljam, da bi nek organizator to tudi bolj ne sprejemajo. Ne? Recimo v Nemčiji, recimo poznam enega kolega, en kolega, ki je zelo sicer precej znan pevec, ampak je začel en festivalček tam, kjer on stanuje in tudi nekaj dirigira pa tako naprej. In potem je začel ne, prvo leto z Mozartovim Requiemom, pa ne vem kaj, potem je imel, mislim, da Mesijo, pa same take stvari. Ne?
in take znane, velike reči. In se mi zdi tako čudno, ne? Pa sem jaz tam začel govoriti o nekih neznanih pasionih iz 17. stoletja, ki bi jih pa jaz sred kdaj izvajajo. In so me vsi čudno gledali, tako wow, to je bil moj menedžer, pa ta kava festival. Tako bi rekel, da tudi v tujini ni tega. Ne? Zelo malo, da bi bilo toliko specializirano, zelo veliko gre na neko vrst nekakšno komercijalo. Tukaj imamo celo srečo, da to vidimo, ne? Da smo nekako spoznali, ne? Da je to, bi rekel, da se to je tako malo dvorezno, ne? Rečejo, smo s temi razpisi, pa tako naprej, če to omogoča neko kvaliteto, je seveda problem, ne? To jaz vidim veliko. Včasih recimo na Hrvaškem se mi zdi, da se nekaj takih primerov, ko ljudje dobivajo denar in potem nekaj delajo, pred se v bistvu kvaliteta ni tako pomembna, ne? Če je človek aboniran, če ni od tega odvisno, ne? Je problem, ker nismo odvisni od publike dovolj. Ne? In po eni strani je to super, ker lahko programe ni treba, da se zmeri 4-letni časi, pa tako kot sem rekel. Ne? Ampak po drugi strani je pa problem, če je pa nekaj uspešno. Ne? Recimo to zelo občutim v Radovljici. Ne? Če je recimo, ne vem, lani bil en tako zelo, zelo poln koncert, to s Hrenovimi kornjeni knjigami, se pravi renesančna polifonija, ki ni bila izvajana že več stoletij, tukaj iz zbirke Nuk, prej iz Gornjega gradu, pa tako. Gornjega grada, od Tomaža Hrena, pač zbirka ljubljanskega škofa. In to je velika zbirka, lahko bi naredili vsaj 10 koncertnih programov, če več. In to še nič ni bilo izvajano, ne, tako zanimivo, ne, ta glasba sploh pri nas. In to je bil zelo, zelo uspešen koncert, polna je bila cerkev Velesov, ki je bilo velika, ne vem, da je točno, koliko je bilo ljudi, ampak nekako bi bil človek vesel, ne, pa bi rekel, zdaj bomo pa gradili na tem, ne, se pravi, naslednje leto lahko nekaj več, ne, nič več ne moramo, ker je vstopnina tako nizka, da v bistvu ni s to vstopnino, jaz ne morem potem pokriti nekaj več. Ne. To je v bistvu ta problema, ne, tudi na trgu, ne, človek bi rad za neko štartnino bi rado, sicer podporo od zune, ne, ampak potem brez te podpore žal ne bo nikoli funkcioniral, ne, ker so ljudje, ki so navajeni, a ne se, v trgovini so pa cene enake kot v Nemčiji, to sem ravno zadnjič videl, iščem delo v Minhnu, ker sem ugotovila, da bi se mi splačalo, cene v trgovinah so enake, kakor v Sloveniji, da. Kaj pa mislite o stanovanju, ne? To je bilo tam neka skupina na Facebooku, ne? In se mi zdaj zanimivo, ne? In pri nas je tako, ne? Da v bistvu so cene, niso, ne? Stanovanja so še zmeri seveda niso tako, vsem, kaj ljudje govorijo, ampak niso tako drago kot v Minhnu, ampak v trgovinah je pa res, ne, medtem ko na koncertih pa ni, ne, na koncertih klasične glasbe. Mi si ne moramo privoščiti, v Radovljici je polovična cena od tega, kar bi bilo, vsaj polovična, kar bi bilo normalno, takoj čez mene, mislim, pa ne bo za mene v Celovcu ali pa v Beljako, ne, koncert. Isti koncert, če bi ga predstavil za par kilometrov, bi bila dvakrat večja stopnina. Ok, če se vrnem samo na tisto točko, se pravi glasbenik, ki organizira koncerte. Meni je tukaj nek referenčen primer tega, recimo kontrabasist Tomaž Grom, ki deluje v polju improvizirane glasbe. In on, ki se je po študiju vrnil v Ljubljano, je gotovil, da praktično tukaj v Sloveniji absolutno nima praktično nobenih infrastrukturnih možnosti, da znotraj tega polja glasbe sploh karkoli kontinuirano in zares počne. Rezultat je bil pač ta, da je on sam tisti, ki je zasnoval neko sredino, zavod, ki se ukvarja s profiliranostem, ki je začel izvajati delavnice, ki je začel izvajati koncerte, festivale in podobno. V prvi vrsti bo danes rekel, da seveda je to razraslo v nekaj, kar če mora lahko rečemo scena, ampak v štartu je bil v bistvu kot glasbenik nekak primoran narediti še nekaj drugega, poleg ukvarjati se z glasbo, da se je zagotovil nek minimum tega, da sploh lahko deluje. Ne? In zdaj je moje vprašanje to povedano s tem, se pravi, zdi se mi napačno razmišljanje, se pravi, zdaj sem tukaj v Sloveniji,
tam je širen svet, tam so opcije, tam je trg, tam so možnosti in zdaj bom jaz direktno tja štartil. Mm. Jaz si vendarle si stacioniram tukaj in je Slovenija verjetno neko okolje, ki pa vendarle ga moraš zapopasti. Na kak način se potem recimo tega lopi? Jaz mislim, da je to okolje ni, se pravi, je možno marsikaj po moje narediti, a ne? Zdaj, ene stvari bolj funkcionirajo, ene, mislim, to se na ven ne vidi, ne? Kdo se zelo, zelo matra, a ne? Kdo je zelo zadovoljen s svojim, s tem kako to laufa. Ne? Recimo, ne, zdaj se spomnim, ne, tudi klasični glasbe, ne, celo Vrenčič se zelo trudi, a ne, organizira in da si malo tak primer, kar se tiče zelo dobro, samo speva in... Ja, ja. To se mi zdi, to bi se mi zdi zelo, zelo, zelo pozitivno in seveda treba malo sprobati, ne, kje se da, kaj se da. Ne. In tukaj se mi zdi, da smo recimo tudi tole v Atriju ena taka stvar. Ne. Točno to, ne, ampak nekako ne... Zdaj bi moral to, jaz tudi, v bistvu sem že pred dvema letama sem naredil seznam. Zdaj se mora pa nekaj spremeniti, premakniti, izboljšati, a ne? In so imel tako ne tri opcije, bom povedal, kaj je, a ne? No, ampak sam ta cikl, a ne, je bilo tako neverjetno, kako dobro in kako hitro se je prijel, a ne? Tako prvi koncert se spomnim leta 11, ja, je bil tako polno, bilo bi se ni tako zelo velik prostor, ne, koliko je bilo 150 ljudi, a ne? So bili še na balkoni, gor, če se prav spavljajo, pa tako. In nekako je bil tako, ne, ker je razlika, ne? Če človek en koncert organizira, potem je težko dobiti ljudi, a ne? Treba zelo veliko promocije, medtem ko če je pa cikl, se potem ljudi navadijo, ne? Ne, če jaz shodim tja, ne? Tako v tem smislu, to je taka razlika, ne? Če je plan, tako kot nekako imamo za celo leto, ne? Bi pogledali, je to nekako tako ostane. Ne? In zdaj v bistvu smo ugotovili, da se v bistvu nič kaj posebej ni treba prideti, ni treba narediti. In čisto se en, ali daš, ali so drugi koncerti isti večer, pridejo ljudje. Zmeri je tako rekoč polno. Je zelo razlih je razprofilirana, ima neko svoj krog občinstva, ki to obiskuje. To je zelo pomembno, tukaj nekaj dejavnikov, ki so pomembni, ne? To, da je tako centralno, ne? V Ljubljani, da je v redu prostor, da so ljudje nekako vzljubili to in da je zdaj tukaj malo pri organizaciji ni čisto vse, se na tem nekako že delamo in je malo tragično, da po 8 letih še nismo vsega razčistili, a ne? Ene stvari so zdaj, ki so odvisno od samega prostora, ne? Imamo zmeraj odr profesionalen in luči, reflektor je pa tako, ker drugače ta prostor nima dih ravno neke aure, ne? Potem ko s tistimi lučmi profesionalnimi ga potem to dobi. Ampak mali problem, ker je tako hrup pod odzadi, pa malo premehen je prostor, zdaj to obotavljamo, ne? Zdaj kaj naresta, ne? Da v bistvu, ker bi radi, a ne, ni, v bistvu ni možnosti razviti, da bi bilo več ljudi. A ne. V bistvu bi bilo super, če bi lahko pritegnili, zakaj bi moral biti, kako bi rekel, cilj dobiti več publike, pa jih nimo, pa jih ne moremo kam dati. Ne. In to 8 let je predolga doba. Ne. Se spomnim, da sem nekrat v Berlinu sem sodeloval na o 5-letnici obstoja enega ansambla, ki zdaj že obstaja tako 12 let po mojem. Ampak krat je ansambl, ne, imel neko plazno tam v tistem radijalnem sistemu, se reče, v Berlinu, ne, tako zanimiv prostor. So imeli nekaj, pa so bili kakajnih gostov, pa tudi neka okrogla miza in vse možno, tako neki dogodki. Ob 5-letnici obstoja enega ansambla. In tako tle, že 8 let, ne vem, ansambl je tudi že saj, ne vem, 13 let obstaja in nismo imeli še nobenih slavnosti ali pa da bi kdo kaj tako. V glavnem, tukaj gre tako malo, in jaz mislim, da se tukaj se mal ustavi, mislim, kar zdaj govorim, kar se mene tiče, ampak ta start, torej začetni moment, je pa se mi zdi zelo pomemben, mislim, da je to v redu, ne? Samo se more neke stvari sestaviti, ne? Se pravi, tako kot pri velikih stvarih tako, ne, v glasbi, da ni treba, da sme biti preveč neznank, pa jih vidiš in potem vidiš, si nekako narišeš še ostale, ne, in vidiš, aha, tole bi pa mogoče lahko funkcionirala, ne.
In tako je, ne, recimo, prostor in da so pripravljeni ljudje, ne, zaradi se je tudi ta prostor dati v ta namen, ne, so v bistvu veseli, a ne, tudi nekako to sodelovanje je, je super teče in da je ta prostor točno tukaj, ne, zdaj, da vsakmo jasno, kje to je, lahko je pride to, ne vem, tako malo poznavalska publika je tudi, ja. Mislim, meni je zanimivo to, ne, kar se zdaj omenil, da pravzaprav je lahko takih prostorov v Sloveniji še zelo velika. Po moje je, ja. Prostorov, ki so, nekdo jih upravlja in recimo si postavljam nek mlad glasbenik, ki pride do upravitelja takega prostora, mu predstavi neko idejo, nek program, da v bistvu so opcije, da tukaj se neke stvari rodijo in začnejo kontinuirano delati. Po mojem bi mora biti, ne, sploh še so to neki taki žanri, ki so čemu, mislim, ki so v bistvu prepoznavni, ja. A ne, tukaj... Ki gredo tudi v kontekst prostora. To je pomembno tudi, ja, da ni čist, ne, da nekako se nekako da se malo samo že sestavi, ne, to je pomembno, ne, ene stvari se pa da malo prilagoditi, ampak to se... Ne vem, tako se spomnim, jaz poznam enega lutnista ameriškega, ki se tako zelo še starejšo glasbo veliko ukvarja. In je on je veliko časa preživel v Kranjski gori, ker ima tam babico, ki se ni Slovenka. Ampak in je rekel, ja, da je že razmišljal, če bi v Kranjski gori, da bi imel koncert tam in da bi v bistvu sam en dan prej postavil tako nasred tistega trga, ko vsi pridejo. En plakat in da bi potem vsi pridejo, tako je rekel. Ne? In, ampak ne vem, koliko se recimo tam dogaja, ne, ne vem, kakšen je potencijal. Ne? Ampak jaz sem pripričan, da je recimo ena taka stvar, no, ki si jo sam iznašel, a ne, so to, da imamo recimo v okviru, ne, v sklopu festivala Radovljica, a ne, imamo zmeri zdaj že od leta 8, se mi zdi, ali pa 9, no. En koncert v Velesovem. To je sred, sicer blizu Cerkelj, ampak tam ni nič okrog, ni mesta, nič se ne dogaja. Ne? In jaz sem bil tam že na več koncertih, torej tudi izven festivala, tam so nekrasne orgle, ne, ki jih je naredil Tomaš Močnik pred 10 leti, in so kopija nekak enih orgel, ki jih povezujejo z Bachom, tako ideale orgle za Bacha, pa tako prostor je zelo lep, velik je umetnin, baročnih in tako ena najvišjih orgelnih cerkva. Na Slovenskem. In jaz se spomnim, čisto preprosto je bilo, jaz sem enkrat tam nekaj mi nekdo vprašal, če bi nekaj posneli tam in sem jaz igral orgle in sem pač prišel, nisem poznal, a ne, in sem tam zagral, pa sem izdel fenomenalno, mislim, tako res čisto drugačen, mislim, tisto res krasno, zveni krasno deluje. In sem si mislil, ja, tukaj bi moral nekaj organizirati. No, čisto to je bilo dovolj, a ne, čeprav tako obsojeno na ne, mislim, tam ni nič ne okrog. Mislim, cerkve so blizu, ne? Ampak potem sem jaz tako nekaj previdno rekel to županu v Radovljici, kaj pa če bi imeli na koncertu, pa najprej ni bil videti zadovoljen, pa sem pa naslednji še enkrat rekel, ne? Pa ne, če ni skoraj eno leto v mes preteklo, ne? In potem nekako, ja, lahko, ne vem, kaj pa vem, ne? In potem imamo in tisti koncerti so skoraj najbolj polni od kompletnega festivala. Jaz sem pripričan, da je še veliko takih možnosti, ne? Da bi, sicer dobro, jaz sem to v zadnju, ta festival je tako malo drugačen, že neka publika stalna in potem dodatno v tej publiki pač pride še publika tam iz Cerkelja, pa z tam, vsem tam okrog, ki so nekak, se mi zdi pomembno, če se tam nekaj dogaja in tudi potem, če več ljudi, ko pride, več ima občutek, aha, se to se kruke, se pa nekaj dogaja, nekaj pomembnega, ne? Kako bi rekel, to je. Tudi je bilo nekaj še tako, bi rekel, spomnim, prvi koncert je bil še kar spektakularen, tudi tako po glasbi, pa po slogu izvajalskem in tako naprej. In je bilo tudi recimo nani bil tak velik koncert, ne, ta teh rekordne knjige, letos bo spet samo orgelski koncert, ne, tako lahko, to si lahko privoščim, ne. To se mi zdi, da je pomembno, ne, človek ni tako, tako. Ampak v bistvu motivacija je bila to, ne, da sem sam tiste orgle videl in sem videl, da je tako. Jaz sem pripričan, da ne samo v Ljubljani, tudi povsod, ne, jaz ne vem, kaj se dogaja, ne, recimo v Žoje sem iz Ljubljane, ne, tako, in nimam, a ne, kje, da bi rekel, ah, dajmo tam še narediti nek, ne vem, pa ponoviti recimo te koncerte, ki je bilo veliko ceneje, ne, seveda, vsaki program še nekje ponoviti, ampak,
Kako je, mislim, vse to se pojavlja, se mogoče premala, ne, se ne vem, pri si debati smo imeli tudi, ne, to je bila naloga sicer teh kulturnih domov, pa ne, tako zelo malo se dogaja na tem področju, ne, ja, ali, bi, z dvema ja. Izjemama, tako nekako, ja. Ne. To je tipičen problem, predvsem za te vrste muzik, ki imajo mogoče kulturne domove in podobne institucije, praktično edin resen prostor, kjer lahko te stvari izvaja, recimo, če da imamo neke alternativne glasbe, ki se v različnih klubih in podobnih prizoriščih odvijajo, so te mreže precej agilne, medtem ko na področju klasične glasbe je pravzaprav mreža kulturnih domov neko idealno izhodišče, v smislu sestavljene neke zgodbe, ki teče, ki pa mogoče bili zaradi te institucionalnosti celega kupa stvari povedanega s tem, v bistvu ne more nikoli čisto zares zaživeti v tem smislu. Ampak, eno vprašanje, yeah. Nima solistične plošče, ampak recimo, da jo boš imel in prepričal sem, da si že verjetno o tem, kde je razmišljal, pa me zanima recimo, na kak način, ne radiš povedati preveč, ampak na kak, kjera so tiste izhodišča, na podlagi kateri bi se tega lotil. No, ker moja gotavljena je ta, da marsikateri mladi glasbenik se loti tega podviga, in recimo nek pianist, ki posname potem železen repertoar klavirske glasbe, s katero se v bistvu stopi na vrsto z tisoči mladih glasbenikov, ki so posneli podobne zadeve, dejansko padamo na njegov zitke. No, na kak način, kaj se tebi recimo pomembno razmišlja ob takim projektu kot investicija v nekaj? No, izbira repertoarja je sigurno zelo, zelo pomembna. Ne. To je zelo težko, da se spomnim še celo, kaj mi je rekel en starejši kolega in kaj sem rekel, ja, nekaj razmišljam, pa je on rekel, ja, ampak jaz pa ne bi tega snemal, a ne, tisto, kar se jaz nekaj pač predlagal, nekaj tako zelo specialnega, bo predlagal. In, ampak zdaj se mi pa zdi vsem, mislim tako, da recimo jaz precej dobro poznam to, kar je na tržišču, mislim to, kar obstaja, ne. In se nekako predstavljam, mislim, jaz ne bi zdaj, kot sem rekel, ne, tako skalkuliral, da je točno, aha, tole manjka, bom to naredil. Eni to delajo, ne, to vem, da prav vidijo, ne, zdaj, da bo pa to. Ampak, ne vem, ne, tako čisto točno tega mainstream, spravo tistega železnega repertoarja, to mogoče ne, razen če je človek tako zelo prepričan, to sem tudi videl, a ne, tudi pri nas. Ljudi, ki so zelo prepričani, da bi, mislim, tako prepričan, da jaz to tega opazim, a ne, da v bistvu mu tega ne moreš odreči, da ne moreš reči, ne, to pa ni to, zato že vsi poznijo, pa tako, a ne, on živi za to, to mora biti točno to, a ne, in to je nekaj drugega, ne, to je tisto tako prepričan. Zdaj, če bi zdaj računal, ne, je treba malo paziti, jaz, a ne, tudi ko vidim tudi še celo v tem, ker se jaz ukvarjam, a ne, tudi že vse poznamo, ne, tudi že vse se je že zgodilo in zdaj v bistvu ljudje ves čas kopirajo stvari, ki so že bile, ali pa drug od drugega, a ne, in ne pokaže, jaz si tako slučajno se ukvarjam, a ne, vsi, ki me vidijo, aha, nekaj stara glasba, ampak jaz tako, recimo, bi na prvo mesto bi postavil, če človek izvaja lastno glasbo, a ne, to se mi zdi najbolj edinstveno, najbolj v bistvu osebno, kako bi rekel, je najbolj prepričljivo. S tem ne govorim, da je nujno treba tako, nemak sem tako, da... Ampak kaj v kontekstu postvarjalnosti pomeni lastna glasba? Aha, v tem se, mogoče bi to pomenil, ja, ni samo, jaz mislim tudi res lastno glasba, mislim tudi ja, res okay. V tem smislu, a ne, tako lahko je improvizirana, lahko je... lahko so zrazmene tudi priredbe, a ne, lastne, tisto je res potem nekaj novega, a ne. Ker jaz čist tega pa ne razumem, ker sem zdaj že toliko časa to gledam, kako lahko nekdo misli, da bo pa zdaj še nekako drugače izvajal nek repertoar, ki že tolikrat preigra, tolikrat obstaja, ne? Ki v bistvu ni nič narobe, a ne? Če nekdo igra, ne vem, Bacha na čembaru, kaj pa vem, tako nekaj zase, ampak če pa tudi tako masovno, se pa meni nekako tako malo zgubim, ko veliko veselje. Se mi zdi, joj, a res ne zmoremo, pa ne, da bi morali na silo, ne, ampak kako, zakaj smo toliko podvrženi temu, ne, tako kot neka jata, ne. Vsi se plavajo v sta smera, ne.
Mislim, zakaj je toliko, a ne, tega jaz veliko sicer vidim, a ne, to se samo po sebi, ker pa se tako čisto avtomatično človek absorbira neke stvari in potem misli, da pač to bi počel, ne, se to je isto, zakaj pa, ne vem, katere instrumente se igra ali pa na kakšen način ali pa kako. Ja, tukaj bi, ja, izvirnost, ampak ne znam vsako ceno, ne vem, kako bi rekel, to je sigurno pomembna stvar, potem je, jaz tudi poznam, sicer bolj iz tujine, ali, te primere kolegov, ki so pač nek tak projekt naredili, repertoar, ki jim veliko pomeni, ampak je dovolj poseben, da nekako zbudi nekaj pozornosti in so potem šli s tem nad neko založbo. Se pravi, ponavadi to tako funkcionira, da ljudje sami plačajo še kar veliko drago zelo, ne, zdaj veliko tega se zbira tako recimo po spletu, da iščejo finančno podporo, ne, tako da ljudje že vnaprej kupijo. In sami plačajo pač stroške, te začetne stroške in velikrat potem naknadno, ne, saj za prvo zgoščenko, potem naknadno najdejo založbo, mislim, probajo pač primer založba in to je zaenkrat tako funkcioniralo, se pravi, mislim, včasih traja, ne, ampak jaz sem poznal veliko primerov, nisem še slišal za nekoga, ki bi obsedel na nekem posnetku razen nekoga, ki je rekel, da pač potem niti s tem nikoli neč, da se je nekaj izmenil, potem tisto ni klapalo, pa potem je obsedel na tem posnetku, ne. Ampak zaradi tiste distribucije, promocije, ne, se mi zdi, da je pomembno, da je to neka založba, ki ima. Zakaj pa pravim, da bi človek sam plačal stroške, ker je potem neka kontrola nad čisto samo kvaliteto, se pravi, z posnetka, zvokovnega, ja, to. Pa ne samo zvok, ampak tudi producentstvo, ne, ker to je tako pri nas tudi tako malo v luftu. Še, a ne, da nekdo res vodi snemanje, ne, da ne samo, da reče, ne vem, tukaj ste se zmotili, a ne, ampak da v bistvu moram kar zgraditi nekaj skupaj, pa v bistvu so oblikuje, ne, kam, v kjero smer to gre. In ne začne, recimo, to je taka izkušnja in to tudi na najvišjem nivoju so pa ogromne razlike. Mislim, tako pač tako najbolj znani. Sem jaz opazil, da so, recimo, tisti, prej, ko začnejo s tistim, ja, v takcu 35, četrta doba, tukaj niste skupaj, ali pa tukaj nekaj fovša, ne. Prej, ko začnejo, in obstajajo ljudje, ki jim uspe spraviti cel CD skozi, mislim, snemanje, brez kdajkoli pride ta moment, takole reče, ne. Ker potem se glasbeniki sam še trudijo, ne, tako za sam za primer dajem, ne. Se pravi, zaradi tega, ne, da je neka kontrola, ne, da človek dela z nekom, ki ve, da bo z njim lahko sodeloval, ne, da ni to nekdo, ki ga je nekdo poslal, ne. Ne vem, to bi bil tak predlog, ja. Ja. Ker drugače, a ne, je pa problem, tukaj imamo toliko, se ne vem, nisem si naredil seznama, ne, ampak toliko ovir, ne. Recimo, ne, če bi človek sam naredil v samo založbi, imamo problem, ker je treba, se pravi, po spletu bi lahko prodajal, ne. Problem je na konceptu, treba biti davčno blagajeno in to je zelo komplicirano, ne. Recimo, tudi vem, da je tisti, ki snemajo za KP, ne, morajo, pač take bolj solistične stvari, morajo odkupiti neko število CD-jev in v bistvu zdaj obsedijo na teh CD-jih, lahko jih potalajo na okrog ali pa pošiljajo, ne, se to je pomembno, ampak ne morejo jih pa prodajati po koncertih, ker organizator, recimo tudi če jim nekdo organizira, velikrat ne bo hotel za njih prodajati. V bistvu s tem lahko samo prekrško, ne? Ja, ja. Ne, recimo na festivalu sem jaz pravil skozi, da prodajamo lahko CD-je. Mislim, sam je treba pač nekaj se ukvarjati s tem, pa se prijaviti, pa ne vem kam. Ja. Sam da lahko tako skupaj z vstopnicami iz davčno blagajno pač prodaje tudi... Ja, v bistvu za manjše društva je tudi še vedno opcija vezane knjige računov, tudi, ja. V smislu, da pač letni prihodek ne presega določene
Sumeljeno. Ampak je komplicirano, ne, še bi, če sam nisi organizator koncerta. Zelo komplicirano, to je tudi po drugih, recimo veliko, ni, veliko javnih. Tega nima v tujini, jaz nisem videl, ne, to še nikoli nisem videl, da bi bil problem, če nekdo prenese ja. CD, ne, ali da jih en čas, ki jih sam prodaja, ne, recimo gre menedžer zdaj, pa prodaja CD, ja. Pa nima nobenega računalnika, pa neke blagajne, ne, tudi da izda računov, ne, sploh itak to, ne vem, koliko se ljudje to z... Ne, treba da piše, opozorite, če ne rabite računa, ker ga ne bomo natisnili in bomo prišpadali papira. Ne, to je tako, ne se vem, da je treba mogoče kakšno fazo še prej vmes priživeti, ampak ja, to tako nekak, ja, ta CD, zdaj si spletno stran, a ne... No, to te bom zdaj vprašal, ne? Če to voliš, to mi je blažno zanimljivo. Ja. Ja, začel bom tako, ne? Se pravi, mi glasbeniki oziroma glasbeni svet, zelo radi primerjamo za vulkanizeri, zdravniki, iščemo zarjave, totalno tako, isto mi pa in tako na mi pa. In recimo nekaj zanimivih debat sem imel na to temo, če da pri glasbenikih je vendar tako, da te govorim mogoče malenko bolj za glasbe, ker sem jih jaz deležen aktivno, se pravi, tukaj so pač zadeva ni enaka kot pri poklicu, kjer ti pridobiš klic, neko licenco in potem to dejavnost upravljaš. In biti glasbenik vendar le nekaj malenkot bolj kompleksnega v tem smislu, da se moraš pravzaprav ves čas reaktualizirati, da se pravi, ti ne moreš enostavno doseči pozicije in računati, da boš z nekim normalnim tempom to linijo peljal do upokojitve in potem živo zadnje življenjsko dobe. Se pravi, na kak način se ti reaktualiziraš, če je to sploh recimo za glasbo, s katerim se ti ukvarjaš? Je, to je zelo, ne, jaz to čutim, ampak se ne znam če so pisati, ampak je ogromna razlika, oziroma jaz mal recimo čutim, včasih se mi zdi, aha, če pogledam tako za naslednje leto, a ne, tako plan, a ne, pa to, kaj jaz počnem, se mi zdi, aha, ne, tako malo preveč, skozi podobno je. Preveč, ne čisto, ne, ampak vidim, koliko sem vesel, če je kaj nekaj novega, ne, če je čisto preprosto, če se zasedbe malo, bi se malo zamenjali, da bi še kaj novega, pa ni nujno, da bi bilo, a ne, mislim, tudi mogoče, ampak ne nujno samo več, ampak je res pomembno, da so druge stvari, se pravi, ne, da bi pač skozi isto, čeprav je tudi fajn videti ljudi, ki jih poznam že dolgo časa, pa tako naprej, ampak je to brez tega nekako je tako mal... In kakšen je tvoj angažma? Da bi se to... Da se te stvari dogajajo. Ja, ne vem, jaz hodam krok, jaz še kar rad nekako, mislim, ne vem, če bi temu rekel, da sem tako blazno komunikativen, a ne, ampak jaz nisem tako totalno introvertiran, da ne bi govoril z ljudmi, a ne, in tudi govorim z ljudmi in tudi včasih malo preveč govorim mogoče in se potem pogovarjam in se tudi, ne vem, in tudi spoznam veliko ljudi in potem mogoče kaj se zgodi, se take stvari večinoma dogajajo na koncertih. Tudi pri koncertih, a ne, recimo... Mislim, kot obiskovalec koncerta? Ja, ne, jem tako, jaz hodim, jaz pomoje za glasbenika, kar zelo veliko koncertov slišim. Tudi v tujini, pri nas pa tako malo zelo tako random, ja, tako neke stvari, ki bi vredno moral iti, ne grem, a ne, kakšne druge pa grem, a ne, se včasih bi pa rečel, pa bi ni tukaj. Se pravi, to vrsta srčevanja so v bistvu pomemben del tega, kako peleš stvari. Jaz mislim, da je, jaz tako se mi zdi, da na svojem področju, a ne, pa s tem ne mislim teh inštrument, ampak sploh na širšem, ne, tako dost široko, ne, tudi ljudje, ki se ukvarjajo z glasbo, ampak nekako sodijo. Jaz tako zelo veliko poznam, ne, tako vidim, opazim, ne, se nisem nikoli razmišljal o tem, ne, in mislim, sigurno, recimo, ne vem, zadnjič sem bil en skoraj tem v Baslu, sem šel na en simpozij, pa neke koncerte poslušati, pa tako, ne, in to je tako, kot da bi šel na nek, kot bi šel na nek sejem, ne, čeprav ni namen tega ravno to, ne, ampak je bolj pač simpozij bil z predavanji, s koncerti, z nekimi delavnicami, pa tako.
In potem pa še en drug koncert, ne, pa sem še nekaj vstop, pa srečo par ljudi, ki sem jim prepisal, če se slučajno tam, ne, pa tudi tam, jaz sem sam, mislim, se se treba sam sprehoditi skozi bazen, pa srečan, pet ljudi, ki jih poznam. Ampak tako hecno, ne, da je lahko taka koncentracija. Tam pa nisem nikoli tam študiral, ne, ampak se mi zdi, da je to, to pomembno, sicer, sicer bolj na dolgi rok, ne, ni tako, da bi si takoj... Da bi se takoj že se bi takoj, nekaj, ja, da imamo, ne. Ampak je pa verjetno bistveno lažje, če, če recimo z nekom prideš tako fizično v stik, sem, simpozij, šoker, iz kakorkoli, in potem tega človeka nekega dne skozi e-mail ali pa nekak podoben način nagovoriš, bo že verjetno bistveno lažje z njim nek tvoren kontakt postavljen, kot če mu pišeš samo kot nekdo, Domen Maričič, ki se se še ni recimo nekoli srečil. Ja, zdaj to so glasbenike, ne? To niso čist, ampak recimo, ne, tako kot sem rekel, kontakt, jaz imam zdaj recimo konc meseca na, na Dunaju in na predavanju, pa delavnico, tako tri dni na konzervatoriju. Da. In privatno univerzo, da se vidimo, mislim, da zdaj, je, in recimo o neki določeni temi, zelo specialno, ne, in recimo o tem tudi, ki sem zdaj pripravljal, ne, sem več veliko ljudmi govoril, ne, in imamo v bistvu zdaj že tako ene par, že par, zdaj, če bi bilo to, to, ne, zdaj to ni glih na Dunaju sicer dobim tako v redu, plačano tudi, a ne, pa tako zdaj ni to zmeri, zvira to ni taka stvar, a ne, da bi bil nek koncert, pa da bi nekdo moral povabiti cel ansambl, a ne. Ampak recimo zdaj nekak je plan, ker sem jaz z ljudmi to govoril, pa se mi je zdaj zanimivo, a ne, so potem mi nakladno, ne, rekli, a veš, kaj sem se spomnil, a ne, tam sem videl nekaj, mogoče bi tam pogledal, pa tako. Ampak ne, sem to so tudi več ljudi rekli, ja, bi, ne, imamo tisoče čaj, pa bi, a bi ti lahko v Italiji, a bi ti lahko, mogoče pa tam govoril še o tem, potem recimo naslednje leto je tukaj, bo tukaj en simpozij, kjer bi jaz mogoče govoril tudi o tem, pa kaj sem še mislil. Tako nekako vse, a ne, če bi, in zdaj, če bi jaz tako govoril o, ne vem, verjetno o nekih programih, sem tudi tako malo, recimo veliko lažje, a ne, če človek nima občutek, da, da je to kakšna prisila, ne, da ni, da me ni treba, ne, to je tisto, kar sem prej govoril, ne, a lahko, a bi lahko, jaz imam pa tale program, ne, da eni imajo že tako, imajo v žepu CD-ja, ne, tole, tole bi, aha, ti ljudi pa organizirate koncerte, ne, to je tako malo ne, skoraj malo neprijetno, ne, tako skoraj, skoraj se ne, ne spodobi, ne, je veliko lažje. To v nekem kasnejšem primeru. Ja, ali pa recimo, vem, ravno da sem dobil prej en mail od enega glasbenika, ki ga poznam, tako, pa, mislim, enkrat sem slišal en koncert, pa ga je tako nekaj približen, pač vem za njega, ne. In sem videl, da bi me, me vabi za prijatelja na Facebooku, hkrati mi pa piše mail, da pozna prek enega kolega, ne, ki se vidi, bla, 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 in tako, ki, ki s katerim jaz igram, ne, da z njim, in tako naprej, če bi on mogoče, ne, mi bi bilo postavljeno pa predlogov za, za programe. In je res, da je to bolj, bolj ta osebni stik je, je bolj, ne, in že tudi jaz imam zdaj veliko bolj občutek, da mu jaz moram odpisati, a ne, če, če, mi, če mi na tak način nagovori, ja. Tako čisto drugače, kot če bi tega ne bi bilo. Ja, v bistvu človek, ki, ki na dnevni bazi dobiva to vrstna... Če imaš nekoga, enega skupnega prijatelja, ja, sem, sem ja, videl, da se ja. Ti igraš za unim, ne, tako, ali pa kakorkol, v tem smislu je, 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 to je recimo lažje, ne, s tem, da zdaj ne vem čisto točno, koliko je zdaj takih organizatorjev, ki bi jaz vedel, recimo, da bi jaz na tak način, na tak način pisal, ampak recimo to z glasbeniki pa je tudi pomembno, zato ker čist preprosto, ne, imajo vsak malo neke svoje kontakte, ne, mi imamo recimo Cirkev Vatri, jaz recimo nekoga spoznam, pa rečem, pa ga pojel angažiram za, za kakšen koncert, pa ga lahko še komu priporočim tukaj, a ne, če recimo rabi za, z orkestrom ali pa, ne, pa nekdo to pevec ali pa. Je bilo nekaj takih primerov, ne bilo. Ok, preden bomo še, bomo imeli še kakšno vprašanje, imam jaz zadnje vprašanje. Zakaj ne biš spet na strani? Zato, ker je, ne vem, nimam jaz tako malo počasno, moral bi jo sam, a ne, to je toliko... Čutiš manjko tega, da nimaš? Se ti zdi, da bi s tem še lažje se razprl,
glasbenem trgu, sceni, ali v bistvu glede na vse skupaj, kako ti teče stvari, to niti ni nek ključen faktor. Mislim, da ni tako ključen faktor, je pa bolj bi imel za to, da bi ljudje na prvo na to naletela, kaj jaz hočem in neke naključne stvari, ne? To je veliko ljudi tudi reče. Ne? In tudi jaz vem, ne? Če jaz nikoga ne bom kliknil tisti video na YouTube, bom njegova spletno stran, to bom tam pogledal, če ima tiste videe, tam lahko da tiste videe, ki jih je on. Zato se mi zdi, da ljudje večkrat pozabljajo, če že vse nekaj takega ne rabim imeti, ker je tako ali tako tega materiala tudi v meni že dosti prisotnega, ampak je eno, kadar ti sam kuriraš vsebine, ki se od tebe pojavljajo na medmrežju, kot pa tisto, kjer pravzaprav niti ne veš, na kaj bi človek. Sploh glede na to, da je Google recimo tako zasnovan, da se vsake države obnaša malo drugače, ti dejansko ne veš, kaj si bilo nek nemec teoretično mislil o tebi, o tistem, kar bo dobil recimo med zadetki teoretično? Mislim, je, jaz seveda uporabno, če se tako kot nek zbirka informacije, ne, da je tam življenjepis, pa tako. Zdaj, tako, če jaz pomislim, da za nazaj, jaz mislim, da recimo, celo bi rekel, za dve stvari je pomembna spletna stran. Jaz čist, pa ne bom rekel iz Lenove, ampak iz tega zdaj že vse, mislim, čisto vse, kar delam je, mislim, kar človek dela je prek računalnika, tega seveda vsega preveč, ne, in bi še kar malo, mislim, lahko bi naredil tako čisto preprosto, ker ni preveč materijala, sem treba vse neko strukturo si izmisliti, potem neke vsebine pač tam imeti, a ne, in bi se mi zdel, da bi potem, nekaj bi se moral ukvarjati s tem, a ne, se, mislim, čisto bi se po naključju nimam, a ne, če bi mi nekdo, če bi jaz zdaj točno vedel takoj, zdaj komu reči, da bi mu to postavil, a ne, bi mogoče imel, ne, pa da bi pač nekom že se zadoval, ker bi. Ampak recimo, tako se še dve stvari spomnim, a ne, sem večkrat recimo, če je bilo slišne pevce, tudi gledam koledar, bi mogoče imel prost, če bi bil mogoče nekdo prost takrat, a ne, za nek termin. In je to je še kar uporabno v tem človek. Tudi če kaj najde, ne, kakšen, mogoče kakšen program, da jaz vidim, kaj nekdo izvaja. Tudi tudi kot organizator, ne vem tako, če sicer ljudje tako na ta način funkcionirajo, ampak jaz gledam pol tistih koledarjih tudi bolj celo kot na tistih programih, ki se mi ni tako simpatično, ker ljudje naštevajo tam vse možne, vse živ repertoar, razen če seveda to niso operne vloge, to mi je pa treba, ne, to je jasno zakaj, ampak recimo, da izvaja ta program, pa on pa tretko, v bistvu cela dnena, pa v bistvu ne vem, kaj zdaj dobro izvaja, pa kaj mogoče malo slabše. Ampak recimo tam po koledarju, pa zdaj vidim, kakšne koncerte ima, ne, kakšne... Spravo, da tudi ne vidiš samo komplet repertoare, pa tudi na kak način posamezne sporede zna... Ja, pa ne, da bi mogel čisto točno spored videti, ne, ampak da vidim recimo, kaj nekdo, recimo, da se mi zdi nekdo zanimivo, ne, kot tako, kot organizatorjo, in potem vidim, da izvaja, aha, takle spored, kaj bi mene zanima, ne, da vem, v tem smislu, ne, čeprav lahko tudi vide zvala, ne, pa vidim tam, da poje sam oratorijske koncerte, v resnici pa on že, ne vem, pet let želi, da bi imel spet kakšen recital ali pa kitarsko, a ne. Kaj pa vem, a ne tako, da jih poje sam z orkestrom, ampak sam zato, ker ga pač veliko dela, ne. To je ena stvar, pa seveda, kot sam kontakt je in tudi... Pa tudi sam pres materijal, recimo, meni se večkrat še zgodilo, da sem recimo tukaj na Sigricu, recimo, dobil, dej, pošli mi, prosim, ne vem, zanima nas ta muzika, ali pa celo Italije bomo neki promo material, ali pa jaz sem rabil nek promo material, za kaj glasbeno sem, potem imel glasbeno za gratis, pravi, ok, hitro spletna stran, dobra, ti pa ti imajo, super, imajo svoj www.blablabla, kar pomeni, da jih lahko direktno, ne rabim jaz, spravi direktno naslovim. In tista najtežja stvar, ki sem pa vedno, me najbolj težal, promo fotografije v kakovosti 300 dpi, ne, se pravi, če so že bile recimo promo fotografije super, in je potem bila kvaliteta preslaba, da bi to šlo lahko recimo v tisk na nekaj stvari, ki... To je zelo... Sem vesel kot organizator, če ima nekdo v redu fotografije, v super, mislim, to je res, res tako
ne, ja, ne, ja. Sem mislim malenkosti, ne? Ampak ker velikrat toliko časa traja, ne, pri tako, pošle to nekdo, a ne, sploh če nekdo sam... Pa so tukaj roki, tukaj so tiskari, sam dela, ne, in tudi tam lahko vidim, pa sam zberem, ne, mogoče je več različnih, ne. Tako, in potem moram, ja, pa videl sem še uno, tam pa mislim, ja, in me čudi, a ne, velikrat vidim spetne strani, ker si ne da dobiti, mislim, same neke slabe fotografije, mislim, mečni. Sem pa tudi še celo pred kratkim naletel na spletno stran ansambla in to predvsej malo večjega ansambla, se pravi, da sem tako 11 ljudi, ki sem ga hotel angažirati in sem ga tudi angažiral na konc konca, ki na spletni strani, kakor je že bila, ne, z vsem z, ne, koncerti, z fotografijami, tako, mislim, da vem, da zvedim tako, da v bistvu sem slabo pogledal, ampak sem res iskal sem, ni si absolutno ni kontakta, ne obstaja, ni bilo. Mislim, ne vem, mogoče je to že standardno, da so znala info, pa pol ad. Ja, niti ne, mislim, zanašal se na to, nisi. Ampak, in sicer sem pol kontakt najdel na Facebook strani tega istega ansambla. To je pa bil mail. Ok, dobro, jaz mislim, da sem izkoristil svoj čas. Zdaj bi pa bil zelo, zelo vesel, če se še mogoče kaj, kdo oglasi, v smislu, bodi se komentar na to, gledam, ima zihar že kaj pripravljeno, ne? Bodi se komentar na to, kar je bilo rečeno, vprašanja radimo. Mene je vlastno sad student pri kraju akademije, pri kraju mastera. I sad, ja kad završim, sad razmišljam da li da ostanem recimo ovdje ili da odem vam, gdje su te šanse za to. Da li mislite s obzirom da ovdje postoje ti festivali gdje zove stalno iste ljude, nema puno koncerta, da li mislite da je moguće ovdje promjena, mi novi studenti, da pravimo promjenu bez tih kontakata, agenata i slično. Možemo mi sami nešto ovdje da uradimo i da li će ikad kulturni centri da se otvore ka tome, ka nama studentima da radimo što, da jednostavno pokažemo svoje ideje ili ćemo uvijek da nađemo na neke glavne koji vode. Jaz mislim, da svira, da je to celo nujno, da poskušamo nekaj naresti, ne, da poskušate nekaj naresti, pravi, nekaj postaviti, nekaj novega najti, je pa težko, ne, ker je premalo, tudi prepočasi se premika, ne, to se mi zdi, ne, da ni nikoli to, kar sem omenil, cikl v Atriju, Je zdaj že 8 let in se mi zdi, da je preveč podobno. Ne? Ni, premalo je razvoja. Ne? Ni se, recimo, ni več koncertov, ne? Zdaj je 6 koncertov, sicer prej je bilo 5, ampak recimo ne ponavljamo jih po Sloveniji, zasedbe niso bistveno večje, ampak jaz mislim, da je treba, ne, tudi to ljudje ne razumejo, po moje, vedno, da v bistvu, tako, kar se reče, ne, da nek obstaja nek trg, tržišče, da se, v bistvu, bi se glasbenik moral prilagajati trgu, ampak jaz mislim, da glasbenik, se pravi, mi tudi ustvarjamo potrebo, ne, se to je jasno, ne, da recimo, nekako so neke glasbe, neki repertoari, tudi sploh če so neki drugi, ki ljudje še ne vejo, da jih rabijo, ne, in jih se lahko šele pokaže, ne, se pravi stvari, ki jih ni bilo tle, vse se mi zdi najbolj tako nekako očitno to. Ne. Zdaj, če bi pa šel kdo ven, zdaj ne vem, če se kaj ponudi, ne, tako bi rekel, zakaj pa ne, ne, ampak jaz seveda tako ne bi nobenega Potisko vprašanje je bilo, če ne glasbenik, ki konča akademijo, ostane tukaj in poskuša nekaj postaviti na noge, nekaj ustvariti nekaj noga, ali pač ali sprejeti te, ne vem, te stvari, ki obstajajo, ne, na glasbenem področju, ali jet v, ne vem, v tujino, pa pač, kjer je mogoče več, ne? Se ne vem, se še neke stvari tukaj, meni se ni tako na področju komorne glasbe, a ne, je sploh, tukaj pri nas je malo nekaj ni čisto redo, a ne, tako zelo veliko je tako veliko študentske produkcije ali pa take postštudentske, a ne, ni pa zdaj to, je pa zelo malo, je pa profesionalnih ansamblov z kontinuirano
nekaj, ki bi kontinuirano delali. Dolgo in tudi ni veliko organizatorjev, ki bi bili pripravljeni plačati sprejemljive ali pa honorarje. To je mal problem. Mislim, meni sad super, sam student, ali kad završim, to je uskoro, ono, malo, već razmišljam da li ići odavde ili ostati i pokušati nešto. Meni se ti zmeri zelo simpatično, tisti, ki smo prej, ne vem, Leca, recimo, ali pa tudi, ne vem, pred kratkim smo bili na enem koncertu, ki ga je nekdo sam organiziral, če sem prav razumel. In se mi zdijo take stvari tako zelo simpatične, ne? Ker mislim, da se s tem, in, recimo ta koncert je bil čez poln. Tudi in potem, če se opazi, mislim, da je tebi se vse naporno, ne? To je problem, ker mi nismo, ne, se tudi tega nisem predstavljal. Jaz recimo to, kar je v zvezi z glasbo, to zelo lahko delam. Ne? To jaz v bistvu, pa ne lahko, ampak nekako se mi zdi, da sem, to sem zmeri mislil, da bom delal, to je v redu. Ampak te dodatne stvari, te organizacijske, to je pa lahko zelo naporno, to je pa odvisno malo od osebnih stvari. A ne? Ampak to so stvari, ki jaz, so lahko nekomu zelo, meni je zelo težko organizirati. Ampak kaj sploh mogoče reči, da obstaja v praksi, verjetno obstaja, ampak obstaja v praksi ta ideal glasbenika, ki se ukvarja zgolj z muziciranjem, ne, to je tako, vsakoli okrog. Obstaja tisti nek vic, kaj pa vem, da je nek pianist igral koncertnico, videl, da ima tako zelo veliko koncertov, ne, tudi o naslednjem, potem sem mu to rekel, ja, kako pa tako, ne, ne, neko, ja, tako jutri zjutraj, ne. In tako, ja, tudi vadi, ne, tako, mislim, ne, tako, ja, tipka po računalniku, pošilja mene. In to ni, to sicer ni fina stvar, ne, to bi mora biti res, mislim, koliko se da, ne, če imate koga, s katerim lahko delate, ne, ki ima tudi neko vizijo, ki bi mogoče kaj pomagal pri organizaciji, ne, to se mi zdi. To se mi zdi, da bi bez in hanje na tebe skupaj. Ne, mogoče nekdo, ki je tudi zraven, ne vem, če je to komorna glasba, recimo, da si razdelite vloge, recimo, ne, ampak je tazga, ne, to je sigurno v redu, ne, da ni vse na enem, ne, ker to je pa neozdržno, po moje, da eni v tem so tudi, ja. Tako, meni se vidi, da veliko stvari, manjka, ampak treba mal videti. Ne, sem, če bi meni nekdo rekel, da ta recikl takrat jaz nisem tega videl, da bo tako, recimo, smo tako nekako malo skromno začela. Ne? Mislim, pač to dajem skozi za primera, ne? Ker pač poznam od znotraj, pa tudi vem, kaj manjka, ne? da bi mora še malo več biti, ne? Tako sem rekel, ali več koncertov, mislim, že v sklopu cikla, ali večje zasedbe, ali pa da bi, mislim, ker več ljudi žal ne moramo spraviti not, ali pa da bi te iste programe ponavljali drugod poslednji. Jaz mislim, vsaj to, koliko poslušam, da je zelo pomembno, da v neki dani točki, ali to po končanju študiju, ali kaj podobnega, ali ostaneš v tujini, ali se vrneš domov, pravzaprav vedno treba biti nekako pripravljen na to, da boš mogo ti sam narediti korak v neko smer, da se, naj se pravi, najslabše v bistvu sedeti pa čakati, da se to nekaj koordinacij zgodilo, ali sam organiziraš koncert, ali poskušaš se povedati. Ne, mislim, da je neko tako ravnotežje, ne? Mislim, se se mi zdi malo čudno, ne, po čem mene ljudje poznajo, ne? Mislim, jaz veliko teh stvari, kot sem rekel že na začetku, mislim, da veliko stvari delam, ki jih v bistvu nekako nisem imel plan delati, ne, menjo se en to sama izvajalska, ne, to mi je seveda ta glava, ki je najbolj pomembno, ne, in jaz recimo pišem za radio, ne, organiziram festival, in potem je, velikrat se mi zgodi, da srečam ljudi in vidim, da me asocirajo z, a ne, tako, o, zadnjič sem poslušal oddaje, ne, eni me samo z oddaje me asocira, pa se reči, ne, se zdaj zelo malo delam, zdaj že, ne vem, toliko časa nisem naredil, in to so neke oddaje, ki jih tako sponavljajo, ne, in to poslušajo, jaz sploh ne vem, kaj ponavljajo, ne, in v bistvu eni prek tega, ne, pa si mislim, jo, jaz se res to sem,
potem, recimo, nekaj glede festivala, ne, to vsi mislijo, da, mislim, ko me, recimo, nekdo me nekomu predstavi, ne, potem reče, in jaz ni to, po katerem bi jaz hotel, da se mi ljudje zapomnejo ali pa spominjajo ali pa kakorkoli. In to se mi zdi sem že razmišljal, pač, da bi res vse to počel še tako naprej, ne, to je malo privlačeno. Ampak tako, no, mogoče kot ena taka zanimiva misel, a ne, tako, jaz nisem razmišljal, recimo, če sem nekdaj kakšne opcije, ne vem, da bi več delal za radio ali pa tako, ne, kako bom jaz preživel naslednjih 5 let, ampak me bolj skrbi, kako bom čez 5 let, kaj bom mislil, da sem delal zadnjih 5 let in če mi bo to všeč, ja. A ne, ja. Retrospektiva tema. To se mi zdi bolj pomembno. Mislim, če se le da, ne se vem, da eni ljudje morajo. Nisem tam vprašal, kaj pa poučevanje? Recimo, to pa tudi vidim, da tudi tu je ni zelo pogosta praksa, da pač glasbeniki živi od svojega ustvarjanja, da ima v bistvu neki normalni sistem, ali pa tam ima nek zagotovljen backup, ima neki privat ure, yeah. Nekot neki pripeka. Ne? Ker verjetno tudi frekvenca igranja, realizirana ni, enoznačno več ja, časov. Ampak recimo jaz tako rekoč ne očim, ja, ne, mislim, saj ne nekje vredno. Jaz mislim, da bi moral, da je tle mogoče mal nesporazuma, ne tudi tist, prej se še pogovarjala pred smo zares začeli, o tisto samozaposlenih, a ne, tisto samozaposleni bi moralo biti normalno, a ne, bi moralo biti v bistvu tako, da je funkcionira, da bi moralo biti standardno, recimo sploh za ljudi, ki se ukvarjajo s komorno glasbo, a ne. Neč nimam, seveda, normalno je tudi, da nekaj poučujejo, zakaj pa ne, se tudi človek sam se tudi kaj nauči in sploh samo poučevanje, ne. Zdaj, ampak so pa ljudje, ki mogoče niso niti naklonjeni temu, a ne, zato govorim, mislim, s tem, ja. Ne vem, to je malo odvisno, jaz se pač nisem nikoli toliko navadil, ne, da bi tako in tudi nisem nikoli aktivno iskal učencev, ne, tako če je nikoga zanimalo, ne, z veseljem, ampak jaz se mi zdi, ja, ne, se tu je ena taka, bi rekel, ena taka vredna možnost, če je, seveda, če nekdo to tudi želi početi, to se mi zdi, mislim, je lahko seveda tudi način, ki pomaga preživeti. Jaz mislim, da je to isto kot pri drugih stvareh, ne? Če nekomu to odvratno, pa veš, ne, ne, mislim, če nekomu to odveč, je pa zelo težko lahko rata, ne, da bi nekdo bil, ne vem, da mu ni uspelo, a ne samemu, da potem pa samo počuje, to je škoda, ne, to ni tukaj nekaj sistem ni prav naredil, ne. Sem tako smislu reči, da mogoče to, da je ta kombinacija postane standardna, da to mogoče se mi ne zdi čist idealno, no. Odvisno o kakšnem, ampak to je pa tako težko, jaz ne vem, sigurno so kakšne raziskave, ampak tako težko ugotavljati, v kakšnem razmerju so to, ne. Jaz vem, da je, ne, to v tujini je tako malo, prav, a ne, kdo bo dobil kakšno profesuro ali tudi manj, a ne, na kakšni akademiji, to je zelo pomembno, ker pač zagotavlja preživetje, ampak to ni, a ne, meni se ti zmeri, jaz sem zmeri vesel, če poznam, a ne, kakšne glasbenike, ki pa vem, da živijo res samo od koncertov, a ne, to se mi zdi, in to bi mora biti, tako mislim, tako govorim čez globalno, bi mora biti nekaj, kar bi nekako moral funkcionirati. Ne, če bi mogel v bistvu vse tudi težiti? Ne? Ja, ne, mislim, ne obvezno, ne, tako kot sem rekel, ne, če nekdo mogoče hoče, pa mu je pa preveč, potem pa bi tudi rad učil, pa tako, ne, s tem ni čisto nič narobe, ne, tudi mogoče malo ljudi lahko samo od koncertov živi, ne, ampak razmeroma malo, ampak v bistvu bi to mora biti ena pot, ki je pa tudi možna, ne, je pač odvisno od osebnih preferenc. Vrejo. Še kakšno vprašanje imamo? Vse je upam. Ali pa kakšno pripombo, ali sem kaj narobe povedal. Ja, lej, če ni, lepa ti hvala. Hvala. Pa še kdaj.